Ta cerkev je pač nekaj posebnega, ne? Nekako niso imeli ta prave mere, ne, so mačli iz linije. Z grešnico. Veste kaj? Mislite, da je bilo To sta dodatno? dve. Ta del je starejši. Ta del je starejši in so začeli graditi novi del, pa so bili previdni, pa niso vse naenkrat podrli. So podrli samo prezbiteri in začeli noga graditi in so mislili cerkev malo zasukati bolj vzhod-zahod, tako da bi bil zvonik ob strani, ne pa zdaj kot je na sredi. In so začeli cerkev, tako da ta del je starejši kot oni, čeprav on je gotika, to je pa kasneje bilo potem spremenjeno v barok. Je pa ta del starejši. Ko so gradili, so pa Turki kukali v deželo Kranjsko in cesar so ukazali nove davke za gradnjo trdnjave v Karlovcu. Če kdo bi v Karlovcu, je tam na robu mesta velikanska trdnjava še stoji. To so gradili z denarjem vseh teh deželnih stanov in tudi kanoniki novomeški so morali dajati svoje dajatve in niso imeli denarja, da bi cerkev zgradili, so pa stari in novi del povezali. In tako imamo 16 stopinj iz linije. Na tem letos, oziroma lansko leto, je Novo mesto obhajalo 650-letnico. 1365 je cesar, kralj, pravzaprav vojvoda Rudolf, ustanovil Novo mesto tukaj ob Krki in zato se je po slovensko imenovalo Rudolfovo nekaj časa ali po nemško Rudolf Vert. Polotok je Vert po stari nemščini, ki je Krka obkroža mesto nekot polotok in tukaj je bilo staro mesto vojvoda Karla Habsburškega. Ljudje niso nikoli sprejeli ime Rudolfovo, ampak so vedno rekli Novo mesto. In tako je ostalo Novo mesto, čeprav je staro 650 let. Na tem mestu, prej je bila že neko naselje in cerkovca na tem hribu je bila podružnica Mirne peči. Mirna peč je ena prafara tukaj dol proti Ljubljani, na zahodu, in je bila prafara za vse te kraje na levi strani Krke. Na desni strani Krke je bila pa prafara Šmihev pri Novem mestu, to je pa na drugo stran. In so vse te sedanje župnije so spadale ali pod Mirno peč ali pod Šmihev. In tukaj je bila podružnica, ko pa je bilo ustanovljeno mesto, so tukaj zgradili tako mogočno cerkev, prvotno. Ker je seveda vojvoda Rudolf, ki pa je mesto je ustanovil, ko je bil star 26 let, pri 28 letih je umrl. On je ustanovil tudi Dunajsko univerzo, Praško univerzo, recimo. Tako da je en podjeten mlad Habsburžan in je hotel tukaj postaviti eno močno središče, ki bi upravljalo z deželami in s kraji, ki so spadali pod oglej, kjer pa niso mogli Avstrijci, Habsburžani tja v oglej hoditi, ker so že tam, pater, ker so bile meje. In je hotel Habsburžani tukaj postaviti eno močno mesto na poti proti Jadranski obali. No, in tako se je to potem po njegovi hitri smrti rahlo se ni realiziralo, je bilo nekaj težav, ampak mesto je ostalo in so zgradili to mogočno cerkev in leta dobrih 100 let kasneje, 1493, pa je cesar Friderik III. Ustanovil tukaj kapitelj, se pravi zbor duhovnikov, ki naj bi tukaj skupaj živeli, in kapitelj ali kanoniki so bili vedno okrog škofa. In Ferdinand je ustanovil kapitelj zato, da bi tukaj postala škofija, ker je pa še ni bilo, so kanoniki spadali pod Ljubljano in se imenoval to kolegiatni ali povezani kapitelj z Ljubljano.
Kasneje so ti prošti, ki so pač vodili ta zbor kanonikov, večkrat poskušali ustanoviti škofijo v Novem mestu, pa ni uspelo, razlogi so bili različni. No, se pa to zgodilo pred 10 leti, ko so nastale 3 nove škofije in je ta stara kapiteljska cerkev postala stolnica nove škofije. Ti kanoniki, ki so živeli v tej hiši, ki se bomo potem kasneje ogledali, so imeli pač povezave po vsej Evropi in ta največja umetnina v tej cerkvi je ta slika svetega Miklavža, ki je delo znamenitega beneškega slikarja Tintoretto. Tintoretto je beneški slikar in to je slika bila narejena za to cerkev, ker spodaj teče Krka, okrog so hribi in spodaj sta 2 anglejska mučenca, Mohor in Fortuny. Tako da eden od teh proštov je bil prijatelj beneškega patriarha in beneški patriarh je pri Tintorettu naročil to sliko za Novo mesto. Bomo šli, se gremo kar naprej malo.